Ilka je pred nekaj dnevi tudi podaljšala zelo uspešno sodelovanje z Novo Ljubljansko banko, pod okriljem katere je poteka današnja novinarska konferenca. Zdaj pa kar predlagam, da predam besedo Ilki. Ilka, par besed o tem zadnjem delu priprav v Švici. Najprej ravno to, no. Hvala NRB-u za to super sodelovanje in da spet pač nam pomagajo pri organizaciji prostorov za tiskovno konferenco. Se pa tudi že veselim nadaljnega sodelovanja, ker vem, da je bilo dozaj super. Kar se pa tiče v bistvu naših poletnih priprav, oziroma tudi kasneje jesenskih, mislim, da je vse potekalo zelo, zelo dobro. Vreme nam je tudi bilo naklonjeno, pogoji so bili super, lahko smo delali v bistvu čisto, kaj smo si izmislili, tako da smo potegnili maksimum in sem, mislim, več kot pripravljena na težje podvige. A misli že uhajajo proti Lake Louiseu ali vseeno še ta, ne bom rekel, bremza, ampak ta najprej usmerjenost na ta zadnji del priprav v ZDA in šele pol glava začne razmišljati o tekmi? E, tu pa tam že malo pobegne kakšna misel, seveda na Lake Louise. Po eni strani je do tja še daleč, po drugi strani se tudi mislim, ok, dvakrat se v roku vrnem, pa bomo tam, ne. Ampak vem, da pač mi bo zelo dobro del v bistvu ta daljši kemp, ki ga imamo predtem v Copper Mountainu, kjer res v bistvu so vrhunski pogoji, prava proga za hitre discipline. Da sem pripravljena za tja in potem ne dvomim, da tudi za Lake Louise. Hvala lepa. Zdaj po vseh teh naporih, koliko je še tistega, kar sama čutiš, da je treba še prestaviti, narediti, da prideš na tiste nivoje, ki si jih imela pred poškodbo? Mogoče tako je v bistvu prej Štef omenil tisti zadnji detajli, da pač smo predelali tehniko, smo tudi predelali taktiko, mislim, predelali, prevadili, da pač zdaj enostavno ne bom več razmišljala, kaj moram delati, ampak se bo to zgodilo vsaj podzavestno in bom res tekmovala. To je pač del, ki nekaj sicer ga lahko, tudi potreniraš bolj, ko gre proti tekmam, ampak najbolj pa seveda to potem pač se zgodi na tekmi. Spoštovanja, pred poškodbo, torej ni več? Ne, v bistvu vem, da pač žal smo v takšnem športu, kjer se lahko v vsakem trenutku komorkoli, karkoli zgodi, ampak noben v bistvu tem ekstra ne razmišlja, tako da pač zaupam svoje telo, da mislim, dalo je več kot en test skozi tekom poletja, tekom priprav in na snegu in na kondiciji v bistvu, tako da vem v bistvu, kako reagira, vem, da se lahko spet zanesem na popolnoma vse in lahko pač razmišljam o smučenju. In kako se je čist v konceptu kondicijskega dela konkretno spremenilo? Kaj je drugač, kaj so aktivnosti, ki si jih zdaj počela, pa jih prej nisi, kako bi si jih zdaj to spremenilo? V bistvu kot zelo pozitivno, zato ker pač seveda nisem več ravno najmlajša, pa tudi ne ravno najbolj nepoškodovana, ne? In zato pač sem res zelo, zelo zadovoljna, da sem se odločila tako sem se, ker pač Jani ima ogromno izkušenj, ve pač kak prilagoditi neke zadeve in jih potem, ne vem, mogoče kaj novega probati in potem to počasi uvesti, da pač ni več nekih prekomernih kontrareakcij ali pa kaj slabega. Mislim, ne vem, če bi mi pred enim letom nekdo rekel, super, zdaj boš pa vzela 90 kg na počep, pa se boš počepnila, če pravi, čisto dodol, ne? Ti se zmišlja, fajn, če že pač brez teh 90 kg ne morem tega narediti, ne? Zdaj pač v bistvu spet lahko, oziroma zdaj lahko. Se nikoli prej nisem tega delala. Tako da je v bistvu pač našel način, kak med vsemi temi posledicami nekak krmariti in pač na drugačen način narediti tisto, če sem mogoče pač ne morem, recimo, ker ne vem, če sem od, kar sem začela trenirati do zdaj, ne vem, če sem tekla 6 minut. Sem pač delala vse ostalo. A si imela nekaj skočne treninge s fanti tudi? Na smučenju, misliš? Ja. V bistvu smo... Ajde malo varmi biti jungs, oder? Unzere. Ja, no, skupaj dobi, 2 toge. 2 toge? Ja, ok. 1 ali 2 dni v Sasfeo v bistvu smo trenirali skupaj, drugače pa tudi, kot je prej omenil Štef, je bilo en kup ostalih reprezentanc, so bili tudi Norvežani, mesto to Avstrijci, evropski pokal ekipa, tako da pač
težko si sam, no, glede na to, da je, ne vem, 120 ekipa, 60 prog, recimo, si pač vedno z nekom skupaj, ampak nekaj malega smo vse videli, ja, vse sve. Kako pa je z opremo, s močmi, mislim, predvsem, ste kaj naredili kakšen korak v drugem, v kakšno smer, pa je head bila svoje stvari, glede na to, da so recimo svoje stare rakete, recimo, da so rekli tiste, ali je zdaj posebno, ali zdaj novo linijo, ali tako? Ja, imamo 1-6 novih raket že vsaj. Ne, pač seveda smo tudi tu šli korak naprej, nikoli pač ne moreš tako rekoč zaspati na starih smučeh, ker stvari grejo dalje, na eni točki bodo tudi tiste smuči pač crknile po domače. Tako da seveda smo probavali različne stvari, kombinirali vse skupaj. In ja, v bistvu smo čisto vse, kaj smo si izmislili, smo dobili, smo lahko sprobali. Tako da potem v bistvu, kot je rekel prej Štef, ko pridemo v Koper Mountain, če res tiste zadnje detalje, ki bo pač primerni snegu tam. Svega, mogoče, če smem malce pričakovanja za kakšne sezone, kakšne so cilji, vemo, da ni velikih tekmovanj, ampak vseeno neke cilje ste si zagotovo, verjetno tudi sama zadali za novo sezono. Yep. Kje so, kakšne so? Ne bi zdaj povedala, ne, tako vedno. Ja, res ni velikih tekm, Globus se pa še vedno tala, ne, na koncu. Mislim, tudi to nekaj vela. Tako da, kaj pa vem, vem, da pa, če sem sproščena, razmišljam o smučanju in uživam, je lahko zelo, zelo dobro, zdaj kako in kaj. Bomo pa videli, verjamem, da tudi konkurenca, mislim, da niso rano počivali, no. Tako da. Bomo kmalo videli. Ja, vsak dan posebej bo v bistvu cilj za sebe, tako vedno.